Živjo, Andraja tukaj. Tokrat vam bom pokazala, kako je Google s Crealize s rezalnimi šablonami izdelala tale prikupen voziček, ki v sebi skriva tudi presenečenje in ujemajočo se voščilnico. Tako čisto tini mini, tako da paše po velikosti skupaj z vozičkom. Naredila je tudi papirnate rožice in pa vse skupaj okrasila z bleščicami. Voziček je izdelala tako, da je z rezalnimi šablonami krogi z gladkim robom izrezala 4 enako velike za koleščka in pa z gladkim robom po 2 z tega dekorativnega papirja. Potem pa še s tem čipkastim robom 4 za koleščka z dekorativnega papirja in s čipkastim robom 2 velika kroga. Pri teh velikih krogih je potem, ko jih je zlimala skupaj, odrezala eno četrtino. Tale res lepo okrasila s trakcem. Z eno rezalno šablono je izrezala vitico in vstavila še eno tako palčko. Verjetno je kar papir zvila ali pa je to ona odrezala tisto bobi palčko, baby palčko, no ne bobi palčko. Toliko teh krogih. Za tole notranjost, a ne pravzaprav za dno in strešico vozička, pa je uporabila samo en tak zelo dolg pravokotnik, ki ga je malo zvila in na robu, ta del, ki se prilepi na stranska dela, narezala na cikcak. Da bom to pokazala, bom najprej odkrila tole tekico, ki je pravzaprav tak pokrovček, ki ga je tudi zelo lepo zdekorirala in dala gor napis iz Chipboarda punčka je. Notar je pa ostala takole lušna igračka oziroma je to zaponka za dudico. No, tule se pa lepo vidi, kako je naredila to notranjost, ko je lepo na roke narezala na cikcak ta dolg pravokotnik, ga upognila in lepo z obojstranskim lepilnim trakom nalepila notar, zato da je to lepo obočeno, da se to lepo vije po krožnici izrezanega kroga. Tule gor je dala še eno mašnico, majhen čipke in take zanimive perlice. Tako je lahko eno tako zelo lušno darilce, da ni vedno škatljica presenečenja, tudi tale voziček. Goga, hvala, ker si dovolila, da tale voziček v videu predstavim.